Cita in sina, in svitega duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubizem Boga Očita in občinstvo svitega duha z vami vsami. In s tvojim duhom. Božja hiša je ozaljšana, kakor nevesta, ki čaka na svojega ženina. Dragi bratje in sestre, lepo vas pozdravljava na današnjo Martinovo nedeljo. Obenem pa je za našo župnijo tudi žegnanska nedelja, saj je to svetišče natanko pred 108 leti posvetil takratni ljubljanski škof Anton Bonaventura Jeglič. Tako kot je cerkev danes ozaljšana, pa naj bodo ozaljšana tudi naša srca, ki čakajo na najpomembnejše srečanje v dnevu. Srečanje z našim ženinom, Gospodom Jezusom Kristusom. Da ga bomo prav in vredno prejeli ter se srečali z njim, pa najprej prosimo usmiljenega Boga Očeta odpuščanja, ter obžalujmo in priznajmo svoje grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, samogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se.
slavimo te, molimo te, oveličujemo te. Zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Slava Bogu na viša. Oče vsemogočni, Gospod edinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog jagnje Božje, Sin očitok. Slava Bogu na viša. Odjemlješ grihe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grihe sveta, sprejmi našo prošnju. Ti sediš na desnici očitovi, usmili se nas. Zakaj jedino ti si sveti, jedino ti Gospod, jedino ti najviši, Jezus Kristus svetim duhom slavi Boga. Neskončno sveti Bog, vsako leto znova nam daješ doživiti obletnico posvetitve tega svetišča. Pomagaj nam, da ti bomo v njem vidno s čistim srcem služili in dosegli popolno odrešenje. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz knjige pregovorov. Vrlo ženo, kdo jo najde? Njena vrednost je daleč nad biseri. Srce njenega moža zaupa vanjo, povračila ne pogreša. Izkazujemo dobroto in nehudega vse dni svojega življenja. Skrbi za volno in lan in dela s pridnimi rokami. Svoje roke izteguje k prislici, njene dlani prijemajo vreteno. Svojo dlan odpira potrebnemu, svojo roko podaja ubogemu. Milina je varljiva in lepota je prazna. Žena, ki se boji Gospoda, pa je vredna hvale. Dajajte ji od sadov njenih rok, njena dela naj jo hvalijo pri mestnih uratih. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Blagor vsakomur, ki se boji Gospoda. Vsakomur, ki se boji Gospoda, ki hodi po njegovih potih, sadove truda svojih rok boš užival.
se ričem boš in vidna ti bo dobra. Blagor vsakomur, ki se boji Gospoda. Tvoja žena bo kako rodovitna trta, sredi tvoje hiše. Tvoji otroci bodo kako rulčne mladike okrog tvoje mize. Blagor vsakomur, ki se boji Gospoda. Glej, tako bo blagoslovljen človek, ki se boji Gospoda. Blagoslovi naj te Gospod Sijona, da boš užival blaginjo Jeruzalema, vse dni svojega življenja. Blagor vsakomur, ki se boji Gospoda. Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Tesaloničanom. Kar pa zadeva čase in trenutke, bratje, ni treba, da bi vam pisali o tem, saj sami natančno veste, da bo Gospodov dan prišel, kakor pride tat po noči. Ko bodo govorili mir in varnost, tedaj bo nenadoma prišla nadnje poguba, kakor pride porodna bolečina nad nosečnico in ne bodo ubežali. Vi, bratje, pa niste v temi, da bi vas ta dan presenetil kakor tat, saj ste vsi sinovi luči in sinovi dneva. Nismo sinovi noči in ne teme, zato nikar ne spimo kakor drugi, ampak bodimo budni in trezni. Božja beseda. Bogu hvala. Govori Gospod, dobro stane v meni radi obilo sadu. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Mateju. Slava tebi, Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Neki človek se je odpravljal na potovanje in je sklical svoje služabnike, ter jim izročil svoje premoženje. Enemu je dal 5 talentov, drugemu 2 in tretjemu 1. Vsakemu po njegovi zmožnosti in odpotoval.
Tak je prijel 5 talentov in šel takoj z njimi trgovat in je pridobil 5 drugih. Prav tako je tisti, ki je prijel 2, pridobil 2 druga. Oni pa, ki je prijel enega, je šel, skopal jamo in skril denar svojega gospodarja. Po dolgem času je prišel gospodar teh služabnikov in napravil z njimi obračun. Pristopil je tisti, ki je prijel 5 talentov. Prinesel je 5 drugih in rekel, gospodar, 5 talentov si mi izročil, glej, 5 drugih sem pridobil. Gospodar mu je rekel, prav, dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil, stopil veselje svojega gospodarja. Na to je pristopil tisti, ki je dobil 2 talenta in rekel, gospodar, 2 talenta si mi izročil, glej, 2 druga sem pridobil. Gospodar pa mu je rekel, prav dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil, stopil veselje svojega gospodarja. Nazadnje pa je pristopil oni, ki je dobil 1 talent in rekel, gospodar, videl sem, da si trd človek, žanješ, ker nisi sejal, in zbiraš, ker nisi raztresel. Zbal sem se in sem šel ter zakopal tvoj talent v zemljo. Glej, tu imaš, kar je tvojega. Gospodar pa mu je odgovoril, malopridni in leni služabnik. Vedel si, da žanjem, ker nisem sejal, in zbiram, ker nisem raztresel. Zato bi moral dati moj denar menjavcem in ob vrnitvi bi jaz prejel svojo lastnino z obrestmi. Vzemite mu torej talent in ga dajte tistemu, ki jih ima 10. Kajti vsakomur, ki ima, se bo dalo in bo imel obilo. Tistemu, ki pa nima, se bo vzelo še to, kar ima. Neuporabnega služabnika pa vrzite ven, v najglobjo temo. Tam bo jok in škripanje zobmi. To je Kristusov evangelij. Dragi prijatelji, v našem življenju ljudi vse prevečkrat le kritiziramo in se osredotočamo samo na človekove slabe plati. Kaj pa tisto, na kar smo v svojem življenju lahko ponosni? Naši uspehi in zasluge, naše dobre strani, kreposti, sposobnosti, prednosti. O tem ne govorimo prav pogosto. Pa je škoda, namesto, da se vedno mer pritožujemo nad slabim, bi lahko verjetno bolje vzpodbujali tisto, kar je v nas dobrega. In ravno zato je današnji evangelij zares primeren. Govorim namreč o naših talentih, o naši nadarjenosti. Ali se s tem sploh smemo pohvaliti? Ali ne bo to proti naši ponižnosti? Kako naj bi človek gledal na svoje sposobnosti, naj jih skriva? Ali naj se jih odprto veseli. Najprej je potrebno, da svoje življenjske talente odkrijemo, da se jih zavedamo. Koliko je v ljudih pozabljenih in zakopljanih talentov, ker niso imeli možnosti, da bi jih v življenju razvili. Še več pa je menda tistih, s katerimi se jim ni ljubilo narediti kaj več od povprečja. Prav o tem govori današnja Jezusova prilika. Lahko nas je strah, ali pa se nam enostavno ne da. In če od tako velike nadarjenosti ni na koncu prav nobene koristi. Zato je prav, če v svojih talentih najprej vidimo en sam velik Božji dar in smo zanje Bogu tudi hvaližni. S tem pa je povezana tudi naša odgovornost pred Bogom. Ali bomo njegove darove primerno porabili, ali pa jih bomo preprosto zakopali. Če jih skrivamo, to ni nobena ponižnost, ampak predvsem naša lenoba. Nekatere pa motijo talenti, ki jih opazijo pri sočloveku. Vidijo, kako so drugi sposobni, kako jim gre dobro in kar naenkrat postanejo ljubosumni. Lahko celo očitajo Bogu, da je krivičen, ker je ljudem dal različne talente
in ne vsem enako. Na vse zadnje tudi današnji evangeljski odlomek spodbuja takšno razmišljanje. En služabnik je dobil namreč 5 talentov, drugi pa samo enega. Ni čudno, da je bil ta povsem razočaran in zamorjen, pa še tega ni hotel uporabiti tako, kot bi bilo treba. Vendar je glede tega nauk zgodbe zelo jasen. Ni važno, koliko talentov v življenju imaš. Pomembno je, kaj iz njih narediš. Ni malo genijev, ki so se zanemarili, in še več je povprečno nadarjenih, ki so dosegli v življenju zelo veliko. In kako je znal s svojimi življenjskimi talenti trgovati naš župnijski zavetnik sveti Martin? Rodil se je leta 316 v Panoniji, današnjem Sombotelu na Madžarskem. To je bil čas, ko je cerkev po milanskem ediktu dobila svojo svobodo. Njegov oče je bil rimski častnik in tako je tudi njegov sin odšel po poti v galsko vojsko. V tistem času pa se je zgodil čudež, po katerem naš zavetnik tudi slovi. Čudež z njegovim plaščem. Nekega ledeno mrzlega zimskega večera je Martin jahal proti Parizu. Pri mestnih vratih pa ga je ogovoril slabo oblečen berač in ga milo prosil za dar. Martin takrat ni imel pri sebi niti denarja, niti hrane in najprej sploh ni vedel, kako bi temu revežu pomagal. Tada je vzel svoj široki častniški plašč in ga z mečem prerezal na dvoje. To dobro prikazuje tudi naš oltarni mozaik. Polovico plašča je vrgel beraču, da se je vsaj malo ogrel v tistem mrzlem zimskem večeru. Legenda pripoveduje, da je Martin naslednjo noč zagledal Kristusa, oblečenega v polovico njegovega plašča. Po tem globokem doživetju se je Martin dal krstiti in se kmalo potem odrekel vojaški službi. Kmalo je postal misionar. Leta 371 pa so ga izvolili za škofa v Turu. Poln energije in z velikim občutkom za pravičnost je Martin na naslednjih 30 letih opravljal to odgovorno službo. Zavzeto je oznanjal evangelij in se vse skozi bojeval proti poganstvu. Prevzemala ga je velika ljubezen in spoštovanje do revežev. Umrl je 8. novembra leta 397. Njegov pogreb pa je bil 11. novembra, od to tudi njegov godovni dan. Prav gotovo je na sodni dan sveti Martin zaslišal Gospodove besede. V malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Stopil veselje svojega gospodarja. Bratje in sestre, ne moremo vsi ljudje biti geniji, izumitelji, vrhunski umetniki ali športniki, znani in slavni po vsem svetu. Vsak pa je dolžan po svojih najboljših močih izpolniti svoje življenje, pa čeprav ne stori v očeh drugih ljudi prav nič izrednega. To pomeni biti zvest v malem. In prav to nam svetuje Jezus v današnji priliki o talentih. Dragi prijatelji, prvi in osnovni talent, ki ga pa ima prav vsak človek, je njegovo življenje. Porabimo ga tako, da bomo nekud zaslišali Božje vabilo. Stopil veselje svojega gospodarja. Veselje in srečo pa bomo prinašali že prej, sebi in tudi našim bližnjim. Amen. Izpovejmo našo vero. Verujem v enega Boga, očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz očeta rojen pred vsemi veki. In je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je otelesil po svetem duhu, iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel,
in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma in je šel v nebesa. Sedi na desnici očetovi in bo spet prišel v slavi sodit žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sina molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in veno sveto katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst, odpuščanje grehov in pričakujem stajenje mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, Božji otroci smo sinove in hčere nebeškega očeta, ki nas je po Jezusu sprejel za svoje. Zato sedaj, ko obhajamo spomin posvetitve naše župnijske cerkve, prosimo gospoda Jezusa za svetega očeta Frančiška, našega nadškofa Stanislava in naše duhovnike, naj pogumno oznanjajo Evangelij. Za našo domovino in vse, ki jo vodijo, naj si iskreno prizadevajo za pravičnost in blaginjo državljanov. Za našo župnijsko skupnost prežarijo z ognjem svoje ljubezni, da bosta v njej vladali sluga in razumevanja. Za naš kraj in vse njegove prebivalce podpiraj nas pri delu za skupni napredek in duhovni blagor. Za naše zakonce, za mlade in otroke, naj si dosledno prizadevajo za sveto krščansko življenje. Prosimo te, sliši nas. Za naše bolne, ostarile in preizkušene brate in sestre, lajša jim bolečine in jim trpljenju stoj ob strani. Prosimo te, sliši nas. Za načrtovalce in graditelje naše cerkve, za njene dobrotnike in vse, ki jo vzdržujejo, čistijo, krasijo, ter bogatijo sodelovanjem pri bogoslužju, napolni jih svojim blagoslovom. Za naše rajne, zlasti za pokojne dušne pastirje, sorodnike, prijatelje in dobrotnike, za njihov trud jim podari nebeško plačilo. Prosimo te, sliši nas. Jezus Kristus, ti si naš Gospod in odrešenik, blagoslovi naše oltarno občinstvo in nas usliši, ki z Bogom očetom v občinstvu svetega duha živiš in kraljuješ vekomaj.
daj posveti. Dragi bratje in sestre, da Bog samogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čast svojemu imenu, blagodat tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Gospod naš Bog, spominjamo se dneva, ko si to hišo naredil za svoj dom in jo posvetil. Sprejmi tudi nas za svoj dar, da bomo vidno bolj tvoji, po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami in s tvojim duhom, višku srca, zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se im pravično je. Ri se spodobi nepravično, primirno in zveličavno, da se ti vidno in povsod zahvaljujemo. Gospod sveti Oče, samogočni i večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po tvoji dobroti so naši predniki zgradili ta dom, katerem zbira svojo družino, in izkazuješ dobrote svoji cerkvi, ki potuje k tebi. To je podoba tvoje skrivnostne zveze z nami. Na tem kraju si zida svetišče iz živih kamnov in po svetu razširjeno cirkev združuješ skrivnostno telo svojega Sina. Zato te skupaj z vso množico svetih svetišču tvoje slave hvalimo, slavimo, poveličujemo in ti pojemo. Peace out.
Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu, Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbira svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto darito. Zbrani smo na prvi dan v tednu, ko je naš Gospod stal od mrtvih in nam podaril večno življenje. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš ti darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov, to delajte v moj spomin. Skrivnost vira, tvoja smrt do znanja mo Gospod, in tvoja vzdaja jasa vima, dokler ne prideš sami. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo devico, Božjo materjo Marijo, njenim ženinom, svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci, svetim Martinom, našimi krstnimi zavetniki, in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Stanislava, pomožna škofa Antona in Franca, vaš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Spomni se naše sestre Marice Albrecht, ki si jo z tega sveta poklical k sebi. S krstom si jo pridružil svojemu Sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi ustane v večno življenje.
ko bo iz zemlje obudil telesa umrlih in bo naše borno telo naredil podobno svojemu poveličenemu telesu. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo tudi druge naše rajne brate in sestre. Posebej ti še priporočamo rajno Anico Ušeničnik, Franca in Marijo Reven, Janeza Kavčiča, Martina Freliha, mlajšega Marijo Božnar in Vinka Benedičiča. In vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta, upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo. Tedaj boš otrl vsako solzo z naših oči, ker bomo tebe, svojega Boga, gledali, kakršen si. Tebi bomo podobni na vse vike in te bomo brez konca hvalili. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. O Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vikov. Amen. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smimo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolgi, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali griha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekom. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grihe, ampak na vire svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, budi vidno z vami. In s tvojim duhom. Yeah.
Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grihe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Mnogi danes niste mogli prejeti Jezusa v svetem obhajilu v svoje srce, zato ga lahko prejmete sedaj v duhovnem obhajilu. Odprimo mu svoje srce in mu recimo: Jezus, verjamem, da si navzoč v najsvetejšem zakramentu. Zahvaljujem se ti za tvojo ljubezen do mene, ki si mi jo izkazal s svojo smrtjo na križu. Želim te ljubiti bolj kakor vse drugo, predvsem pa te želim sprejeti v svojo dušo. Ker te ne morem prijeti zakramentalno, te prosim, da prideš k meni duhovno. Prosim te, da vstopiš v moje srce in prebivaš v nje. Hvala, Jezus, za to duhovno obhajilo. Hvala za tvoj objem. Hvala za to duhovno združitev s teboj. Ne dovoli, da bi se ločil od tebe, ampak mi pomagaj, da ostanem v tebi. Božje svetišče ste, v vas prebiva Božji duh. Božje svetišče je sveto in taki ste vi. Molimo, nebiški Oče, naredil si nas za tebi posvečeno ljudstvo. Naj ta vidna slovesnost v nas obrodi duhovne sadove, da bomo s tvojim blagoslovom rasti v ljubezni in veselju. Po Kristusu našem Gospodu. Zmolimo skupaj še molitev za zdravje v času epidemije koronavirusa. Oče usmiljenja in tolažbe, tvoj Sin Jezus Kristus nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki že nosijo križ bolezni in so preizkušani. Nakloni jim izboljšanje zdravja, njihovim svojcem pa pogum in zaupanje. Vsem zdravstvenim delavcem daj moč in zdravje, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov. Raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsem v svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Sveta Marija, zdravje bolnikov, Sveti Rok, zavetnik zupar kužne bolezni, Sveti Martin, naš župnijski zavetnik, vsi Božji svetniki in svetnice. Dragi župljani in vsi ljudje dobre volje, skupaj z gospodom kaplanom vam želiva lepo praznovanje današnje žegnanske nedelje tukaj v Žireh, da bi se veselili skupaj v svojih družinah
in vedno bolj posnemali našega zavetnika, svetega Martina. Naj vas on svojo priprošnjo pomaga priti tja, kjer vam bo Gospod rekel, stopite v veselje svojega gospodarja. Lepo nedeljo vam želiva, prejmimo še Božji blagoslov. Gospod z vami. Bog Gospod nebes in zemlja, ki nas je zbral k posvetitvi te cerkve in njeni obletnici, naj vas vedno blagoslavlja. Svojem sinu je hotel zbrati vse svoje razkropljene otroke, naj vam da, da boste postali njegovo svetišče in prebivališče svetega duha. Svojo milostjo naj vas očisti, da bo mogel prebivati v vas in vam da dediščino večne blaženosti z vsemi svetimi. Tu naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Ob koncu svete maše bi se rad zahvalil še Darjanu Kacinu z njegovo ekipo za prenos današnje svete maše. Pojdimo v miru.